Arhitekta v tistem primarnem pomenu sta Uroš Lobnik in Andreja Podlipnik iz Mariborskega arhitekturnega biroja AU Arhitekti. Pred časom sta v močni konkurenci na mednarodnem arhitekturnem natečaju Constructive Alps, Konstruktivne Alpe, v Švici v Bernu prejela tretjo nagrado za arhitekturno zasnovo zgradbe večnamenskega centra Rinka v Solčavi. Moški del tandema Lobnik Podlipnik, gospod Uroš Lobnik, je danes z nami. Pridružil pa se še direktor centra Rinka, gospod Marko Slapnik. Gospoda, lepo pozdravljena, pa če začnem kar pri vas, gospod Lobnik, seveda iskrene čestitke najprej za osvojeno nagrado. Natečaji so po eni strani za arhitekte izziv, po drugi strani lahko preverite tudi, kakšna je konkurenčnost na trgu, če smem tako reči. Zakaj ste se pravzaprav sploh odločili za sodelovanje na tem natečaju? Jaz moram reči, da smo še z soavtorjem Janko Rožičem in pa Dušanom Borakom v bistvu za to stavbo jeseni 2012 prejeli najprej priznanje Zlati svinčnik inženjerske zbornice oziroma arhitekturne zbornice Slovenije in potem v tem letu še Plečnikovo medaljo za eno najbolj opaznih arhitekturnih realizacij v Sloveniji. Na poziv ali pa na objavo zbornice na internetu, da v bistvu je razpisana nagrada za, bom rekel, najboljšo stavbo v Alpah, zgrajeno v obdobju zadnjih dveh let. Smo se pač odzvali s tem, kar smo imeli objekt in smo presenečeno najprej bili, ali pa smo bili presenečeni, ko smo bili informirani, da je v natečaju za trajnostno prenovo ali pa sodobno gradno v Alpah Rinka med več kot 400 projekti prišla v ožji izbor 30 del ali pa 30 arhitektur. Potem je pa sledilo še eno presenečenje, približno pol leta kasneje, ko smo v bistvu bili pozvani v Bern na podelitev nagrad, kjer so med temi 30 nominiranimi stavbami potem predstavili najožji izbor, podelili 7 priznanj in pa 3 nagrade. Stavba Rinka je v bistvu dobila nagrado za, bom rekel, sodobno trajnostno gradnjo v Alpah kot v bistvu primer, bom rekel, zelo harmonično umerjene arhitekture v obstoječo grajeno tkivo, za katero je žirija napisala, da je v nekem smislu svetilnik tako za, bom rekel, solčavsko, kot, bom rekel, tudi za alpski prostor, ker kaže, kako se da na, bom rekel, arhitekturno, lahko rečem, klasičen način kvalitetno zasnovati stavbo v Alpah. Na natečaju pridejo torej upoštev projekti, bodi si zasebni, stanovanski, občinski, industrijski ali pač stavbe zgrajene in prenovljene v alpskih regijah letih 2008 do 2012. Komisija je upoštevala estetske vidike in zahteve, torej trajnostnega razvoja oziroma trajnostne arhitekture. Ste lahko še malce konkretnejši, kako se torej ta center Rinka arhitekturno umešča v geografski kontekst solčavskega? Ja, hvala za to vprašanje. Namreč trajnostno se pri nas ponavadi razume, da gre samo za vprašanje energetske zasnove in energetsko kvalitetno zasnovane stavbe. V tem primeru je v bistvu žirija izbrala trajnostno stavbo še tudi po starih kriterijih in moram reči, da so ti kriteriji tudi za slovenske razmere nekoliko drugačni, precej širši. Pojem trajnostna gradnja pomeni tudi kvaliteta, kot sem že prej rekel, umestitve v prostor, kvaliteta arhitekturne zasnove, potem kvaliteta gradnje oziroma uporaba lokalnih materialov, angažiranje lokalnih mojstrov, potem delovanje oziroma funkcija same stavbe, torej v tem primeru ta stavba ima programsko to srečo, da skrbi za trajnostni razvoj solčavskega in je torej gosti specifične programe. Njena arhitekturna zasnova je v tem smislu zelo specifična. Gre za majhno stavbo, sicer za Solčavo samo ni majhna stavba, je največja, ampak po kvadraturi za program, ki ga ima zelo majhno stavbo z izjemno heterogenim
programom, ki je v bistvu zaseda čisto vse štiri etaže te same stavbe. V, bom rekel, dveh bolj javnih delih, torej v spodnem pritličju in zgornem pritličju, ker izkoriščamo padec terena, stavba popolnoma, bom rekel, prevzema funkcije, javne funkcije, potem so pa v prvi etaži in pa v drugi etaži, oziroma v prvem in drugem nadstropju, programi, ki so prirejeni specifičnim potrebam naročnika, torej občini, ki ima v prvi etaži trenutno start-up podjetja in pa seminarske prostore za, bom rekel, s trajnostnimi vsebinami, v zgornjih etažah pa so trenutno občinski prostori, pričakujemo pa, da bomo nekoč imeli še dodatno prostore za, bom rekel, izobraževanje na področju trajnostnega razvoja. Midva se bova še k materialom uporabljenih vrnila malce kasneje. Vi ste že omenili torej osmislitev projekta vsebinsko. Gospod Slapnik, gospod Lobnik je že v bistvu omenil, da je to ena od večjih stavb pravzaprav na Solčavskem, ki je zelo opazno ob glavni cesti, nekako vogalna stavba. Kako so jo ljudje sprejeli? Nekako od 2011. je prisotna v vaši regiji? Ja, sprva je bilo nekaj negotovosti, nismo vedeli, kaj bo zdaj tam novega nastalo, ker že prejšnja stavba bila taka markantna. Ampak glede na vsebino, glede tudi na izgled te markantne stavbe z leseno fasado, ki je nekakšno ogledalo tega, kar v našem koncu počnemo, so ljudje to dobro sprejeli. Les v zunanjosti, les v notranjosti, macesen, smreka, to je tisto, kar opredeljuje Solčavsko tudi z vidika dejavnosti, ki jih ljudje počno na tem območju. Zraven se oklaplja tudi mehkoba volne, avtohtonih ovc jezersko-solčavske volne oziroma jezersko-solčavske pasme in pa seveda lokalna, tradicionalna kulinarika in to so tiste tri ključne teme, na katerih na Solčavskem delamo naprej in ki jih pravzaprav obiskovalec sreča na vsakem koraku. In center Rinka je ravno s to umestitvijo v te tri teme zelo dobro sprejet, tako med domačini, kot tudi obiskovalci. V centru se srečujejo domačini in obiskovalci ob mizi, ob prodajnih policah teh lokalnih izdelkov, ob turistično-informacijskih vsebinah, ob pultu in tako naprej. Tu se srečujejo tudi strokovnjaki in laiki ob teh temah, ki nakazujejo trajnostni razvoj območja. Tu se pa srečuje tudi turizem s tistimi tradicionalnimi dejavnostmi, ki so v okolju prisotne že dlje časa. Gospod Lobnik je malce poprej že omenil nekaj osmislitev samega projekta, pa mogoče še vi to dodatno podkrepite oziroma nakratko orišete, kakšne dejavnosti so torej vse v centru Rinka. No, v spodnjem kletnih prostorih je turistično-informacijska točka z eno stalno razstavo o območju, z gostujočimi razstavami, multimedijsko dvorano, kjer se prikažejo kratki filmčki o območju in o teh ključnih temah, o katerih sem že prej govoril. S to razstavo in pa s temi vsebinami želimo ljudi usmeriti ven. Med domačine, na teren, tam, kjer se življenje pravzaprav zares dogaja. No, v zgornjem pritličju je prostor za razstavo lokalnih izdelkov, tudi za prodajo. Tam je en zelo zanimiv otroški kotiček, ki je veliko krat poln. Tam je več vsebin, ki nagovarjajo zdaj enega, zdaj drugega. Med drugim je tudi en bralni, čitalniški kotiček, pa degustacijski prostor in tako naprej. Ampak vse, kar se tam godi, kar je moč videti, otipati, okusiti, je lokalno. In to je kot nekakšna mantra, ki jo skozi ponavljamo, lokalni materiali, domači ljudje z domačim znanjem in tako naprej. No, eno nadstropje više, to je v prvem nadstropju, imamo pisarne za podjetniški inkubator. S tem želimo mladim domačinom dati priložnost
da jim ni treba po študiju ostati v Ljubljani, Mariboru ali pa kje druge, pač pa da lahko delajo z domačega kraja. Mi jim poskušamo pomagati tako z opremo, kot tudi z vsebinami in jih pravzaprav vabimo v te naše projekte, razvojne projekte, ki jih tako občina kot Zavod za turizem in trajnostni razvoj peljemo naprej, da že mladi, pravzaprav že od študentov naprej delajo z nami, razmišljajo o tem, kam želimo na Solčavskem priti v prihodnje. Turizem in kultura gresta pogosto z roko v roki, ampak vendarle, kakšen torej delček kulture je tudi zastopan v centru Vrinka? Ja, v prvem nadstropju je tudi prostor za društva. To je tudi kulturno društvo, zelo aktivno, zelo tesno se povezuje s turističnimi programi. Predvsem pa je morda pomembno to, da je v centru Vrinka nekakšno zbirališče domačinov, obiskovalcev, recimo ljudi, ki živijo v bližnji okolici, ob tistih kulturnih dogodkih, ki jih v centru prirejamo. To so predavanja, delavnice, debate, usmerjene debate na določene teme, ki jih v okolju potrebujemo. To so koncerti, klasični koncerti. Zelo se povezujemo tudi z ambientom gotske cerkve Marije Snežne, ki je zelo blizu centra Vrinka. Preko ceste, ne, pravzaprav? Praktično preko ceste. Tako da ta kulturni utrip vasi Solčava pravzaprav zdaj vabi ljudi z širše okolice. Pred nekaj desetletji je pa ta center bil zelo, zelo v slabem demografskem in tudi siceršnjem stanju. Omenili ste že torej trajnostni razvoj in to je tudi ena od vaših manter, kot ste lepo dejali oziroma nekako vaših vodil, centrovih vodil, torej delovati, da si prizadevate za trajnostni življenjski slog. Kako dojemate v bistvu to trajnost? Ja, trajnost je razumljena vsaj pri nas kot preplet tistih tradicionalnih dejavnosti, s katerimi so ljudje živeli na Solčavskem ali po teh alpskih območjih že stoletja. Preplet teh dejavnosti in pa teh novih vsebin, ki danes so pravzaprav nujno potrebne za sodoben način življenja, z enim usmerjenim pogledom naprej. Kaj si želimo, kako želimo ohraniti okolje, naravo, zadovoljne ljudi na tem območju in kako bomo sploh preživeli. Ne samo ptički, rožice ali pa še kdo drug, pač pa tudi najbolj ogrožena vrsta v takem alpskem območju, to je domačin, ljudje in pa kultura, identiteta tega območja. No in praktično v tem smislu delujemo pri pripravi naših kulturnih vsebin, pri pripravi tudi čisto turističnih naprimer prireditev. Imamo festival Ovčje volne, Bitska, ki je usmerjen ravno v to, da se ohranja identiteta tega, te avtohtone ovce. Potem je festival gorskega lesa, s katerim želimo izpostaviti to prednosti gorskega lesa, lesa, ki je zrastel na 1000 metri in iz katerega je zgrajen tudi center Vrinka. Tukaj se pa spet vračamo k trajnostni arhitekturi, ki sva se midva že prej dotaknila. In eno od načel trajnostne arhitekture je tudi, da je prijazna do okolja. Sva lahko malce konkretnejša zdaj z materijali, ki ste jih uporabili pri zasnovi centra Vrinka. Gospod Slapnik je že omenil, da je les v večini oziroma v večinski prevladi, kaj pa še ostali drugi materijali? Ja, če lahko malo preskočim. Pravzaprav vsaka stavba, ki jo arhitekt dela, je trajnostna. Ne? Naj bi bila trajnostna in v tem smislu ni bilo nikakršne, bom rekel, dileme. Osnovni izziv, ki ga je predstavljala ta naloga, je pravzaprav zgraditi objekt iz, bom rekel, iz materialov, ki se nahajajo na, mislim, ki so značilni za ta prostor, ali drugače povedano, trajnost pomeni tudi kontinuiteta gradnje, v tem smislu kontinuiteta kulture gradnje in mi smo ocenili, da je prejšnji objekt v bistvu rušil to kontinuiteto in z
predlagali, torej občino prepričali, da je smiselno narediti novo gradno, ne iti v prenovo, ker bomo s to novo gradno lahko mnogo bolje izpolnili ravno te trajnostne vidike. Ne. In kot je enkrat povedano, tukaj ne gre samo za material, ki je na fasadi lest in v, bom rekel, interjeru, za katerega lahko rečem, da je pravzaprav po eni strani sreča, po drugi pa predpogoj, da smo lahko da smo dobili oblikovanje interjera in da smo lahko potem stavbo vzpostavili kot neko zaključeno, celoto, kajti mislim, da šele z notranjostjo ali z notranjo opremo je les kot material pridobil na svoji vrednosti. Mi smo si želeli uporabiti tudi čim več, bom rekel, domačega naravnega kamna. Moram reči, da je objekt finančno tudi zelo racionalno zasnovan, kajti cena kvadratnega metra je pod vsako normalno ceno v naši državi, skoraj za 20%, kar znova dokazuje, da se da, bom rekel, s temi klasičnimi materiali graditi zelo racionalno. Pa vendar le mogoče kakšna arhitekturna posebnost, omenili smo že, da je vogalna stavba, da je ena največjih, pravzaprav omenili smo že materiale ali pa mogoče razodenete, če je bil kakšna težava, če ste naleteli na kakšen zaplet pri sami gradnji oziroma zasnovi glede terena ali kaj podobnega. Pustimo finančne težave na strani. Ne, sploh ne govorimo tukaj, mislim govoriti o financah. Ta stavba je pravzaprav plot ene ideje. Janko Rožič nas je leta 2009 povabil na Solčavsko z eno idejo, da bi se v tej dolini z idejo trajnostnega razvoja naredilo več projektov. In en, bom rekel, edini projekt, ki je pravzaprav ostal skoraj nezaželjen, je bila ravno ta stavba med ostalimi arhitekti, ki so predvsem ali ožji člani od skupine Odprti klok ali pa, bom rekel, občasno sodelujoči s to skupino, je pravzaprav bil ravno stari objekt Rinka. Namreč Solčava je, ko smo začeli načrtovati, imela moratori za gradno. Ne? Torej, pravzaprav nič vasi se ni smelo narediti. Po drugi strani, torej nihče sploh ni verjel, da bo možno stavbo tukaj narediti. Jasno, naš oblikovni koncept ni sam neka enostavna pa zelo poštena arhitektura, ali sploh kredo te arhitekture, ampak gre za, bom rekel, tako komplementarno arhitekturno zasnovo, ki ne prestano gradi na dialogu med starim in novim. Ta stavba pravzaprav ni vogalna stavba, to je osrednja stavba, ki stoji na edinem križišču. Pravzaprav tržnem prostoru, ne, odprtem prostoru naselja. Z svojo formo smo pa, mislim, da z klinom, lesenim klinom, ki je narit v prostor tega, odprt prostor, pa danes še ne izoblikovan tržni prostor, smo uspeli, mislim, da usmeriti poglede tudi druge smeri in stavba je dobila takoj, je pomagala dati naselju večjo dimenzijo. Ne, naenkrat imate občutek, da je naselje precej večje, kot v resnici je. In samo ta poteza na ta tržna fasada je nekaj posebnega. Obe stranski fasadi, torej ulični fasadi, sta v bistvu zelo klasični zadržani fasadi, ki pa imata ene momente sodobnosti. In to je tisto, kar tudi treba reči pri trajnostni gradnji. Ona mora pokazati pot naprej. Tukaj smo imeli, na primer, kar velike težave pri nasprotovanju, na primer, na kvadratne odprtine kot historično netipične motive, ampak po drugi strani moram reči, to so bili različni strokovnjaki, po drugi strani moram pa reči, da je celjska spomeniško varstvena služba to prepoznala takoj kot kvaliteto in tu kar ni je bilo dobro težav, kar je bilo za nas izjemno presenečenje. Ali pa istočasno, ne, ko pravimo težave. Ne, pri nas so arhitekti se neprestano srečujemo s problemom, da ne delamo samo arhitekture oziroma nismo samo kreacije, ampak moramo nekako izpolniti vse pogoje, da stavba stoji v prostoru. Naprimer, kar se tiče direkcije za ceste, ne,
Nam je pa naprimer nasproti spomeniško varstveni službi, ki je zahtevala, da ohranjamo gabarite stare stavbe, so naprimer zahtevali, da novo stavbo umaknemo za približno 5 metrov od profila ceste, kar pomeni, da bi jo morali presekati na pol. In arhitekt se nenadoma znajde v situaciji, ko mora razrešiti gordijski vozel. Ena služba trdi, da stavba, da mora biti tako in tako široka, druga služba pa trdi, da stavba takšna sploh ne sme biti. Kar marita me stilo in karibdo, ne bi in se tega rekla. Reči, da tukaj je bilo kar nekaj. In zdaj ta komplementarnost se kaže, bom rekel, tudi pri oblikovanju. Mi smo stavbo pravzaprav delali brez napušča, pa smo tu imeli, bom rekel, kar veliko šolo, kaj pomeni stavba brez napušča oziroma ali sodi v tak prostor. Mislim, da danes nihče ne opazi, da na pročelju ni manjko napušča. Na straneh smo ga pa delno pustili. Tako da pravzaprav celotna arhitekturna zasnova, ne bom rekel, da je iskanje kompromisov, nikakor ne, ampak je iskanje, neprestano iskanje ustreznega ravnovesja. Gospod Slapnik, verjetno ste kot direktor Centra Rinka ponosni, da je bil projekt toliko krat že in tudi na mednarodni ravni prepoznan kot dober in celovit torej projekt, ki si zaslužil tudi nagrado. Seveda, domačini se zdaj zelo radi pohvalimo s tem Centrom Rinka. Zelo nam godi, da je tak center ravno na Solčavskem. To je tudi z promocijskega vidika, z turističnega vidika zelo dobro. Sicer pa ne samo z turističnega. Mi nočemo ta center metati samo v turistični koš, pač pa ga želimo osmisliti predvsem s tem vidikom trajnostnega razvoja. Turizem je samo en delček tega, kar želimo v centru početi. In veseli smo, da je tak center na Solčavskem. In še enkrat poudarjam, trudili se bomo, da bo ta center prepoznavn ne samo v turističnem smislu, pač pa tudi sicer v smislu delovanja domačinov, solčavanov in tudi drugih okoliških prebivalcev in da se bojo vsi nekako videli v njem. Od malih otrok, ko zdaj ustvarjajo ene risanke pa na raznih delavnicah nekaj počno, do starejših ljudi, en slikar 80-letni domačin je ravno razstavljal v centru Rinka. Na tak način ta center Rinka in pa vsebina, ki jo želimo podati v okolju, zleze pod kožo ljudem. In to je tisto, kar bi lahko rekli tudi za arhitekturo. Neki časa je bilo kar, jo, kaj bo pa zdaj, kakšna bo pa ta nova bajta, ampak zlezla je ljudem pod kožo. Tako z formo, z obliko, kot tudi z vsebino. In to je zelo pomembno. Je tudi vam zlezla pod kožo, čisto iskreno se ne počutite domače? Ja, domači pravijo, da sem več v centru Rinka kot pa doma. Ja, fajn se počutim tam. Super. Gospod Lobnik, bi še dodali kaj na to domačnost? Ja, jaz moram reči, da brez odprtega naročnika ali pa naročnika, ki je vedel, kaj želi, predvsem pa naročnika, ki je bil pripravljen na dialog te hiše, ne bi bilo. Mi smo praktično leto dni bili v neprestanem dialogu, ne, ko še hiša sploh ni bila sprojektirana. Mi smo v bistvu takrat iskali program in pa možnosti za, mislim, bom rekel, programske potrebe. Hiša se te programske potrebe smo kar dolgo časa spreminjali in potem našli skupno rešitev. Morda še samo ena informacija. Veseli smo, da je uspelo dobiti sredstva na tem razpisu norveškega finančnega mehanizma, sicer kljub dobrim idejam, kljub smelim načrtom te stavbe ne bi bilo. Tako da vse stvari so se pravzaprav lepo poklopile. Tako norveški denar, če po domače rečem, kot znanje domačih strokovnjakov, kot volja domačinov na tem območju. In tudi to kaže na en trajnostni, zdržen razvoj. Torej, dialog je bil konstruktiven, zapleti so mimo oziroma so vsaj deloma pozabljeni, kaj ne, center je tukaj. Vam, gospod Slapnik, želim čim več dobrih vsebin in čim več napredka za trajnostni razvoj, torej čim več delovanja v smeri trajnostnega razvoja. Seveda pa obema, da mogoče poberete še kakšno nagrado za center. To velja predvsem za vas, gospod Lobnik, za arhitekturne plati. Hvala lepa, gospoda, da ste bila moja gosta v studiju. Hvala. Hvala enako.